Gospod Miroslav Gregorič, pozdravljeni. Zdi se, da je bila grožnja z jedrskim orožjem po hladni vojni nekoliko pozabljena. Kaj danes predstavlja največjo grožnjo jedrske varnosti? Izraz jedrska varnost je mečke narodno vzet tukaj. Ponovadi mislimo s tem na jedrsko varnost v jedrskih objektih. Tle bi jaz bolj govoril o jedrski grožnji, recimo z orožja. Dejstvo je, da lahko gledamo, da smo v napredku, lahko pa gledamo, da smo v stagnaciji ali v veku zaostanku nekega napredka. Namreč na vrhu hladne vojne, nekje koncem 80-ih let, je bilo na svetu mogoče okrog 70 tisoč jedrskih konic, jedrskih bomb, ki so čakale na usodne trenutke odločitve. Na srečo teh odločitev ni bilo. Vemo, da je edina odločitev za uporabo jedrskega orožja je bila ob koncu druge svetovne vojne, Hirošima in Nagasaki. Žal, takrat je bila sprejeta, popolnoma verjetno nepotrebno, če se pogleda iz današnjega vidika, kasneje so pa take prilike še bile, ampak srečo do teh odločitev ni bilo. Cinično gledano so se razmere izboljšale, kajte sedaj imamo samo cirka 20 tisoč jedrskih bomb, ki gledajo enega drugega in seveda 20 tisoč je dovolj za večkratno uničenje zemlje. Zakaj je prišlo do tega zmanjšanja? Bilo je več faktorjev, verjeten velik faktor je bil ekonomski in mogoče spoznanje, da takega števila jedrskih konic ni potrebno. Ampak do nekega drastičnega premika pa vseeno ni prišlo, kajti edina pogodba o neširjenju jedrskega orožja je tipična ali mogoče ena zelo redkih asimetričnih pogodb, pri kateri so eni bolj enakopravni kot drugi. Ta pogodba zahteva tudi razorožitev, do katere pa ne prihaja oziroma prihaja z zelo majhno brzino. V tem času je nastalo nekje 5 con brez jedrskega orožja, angleško Nuclear Weapons Free Zones. Te cone so recimo cela Latinska Amerika, cela Afrika in 2 dela Azije, vendar vse te pogodbe imajo tudi določbe o negativnih zagotovilih, to pomeni, da jedrske velesile, ki imajo orožja, ne bodo teh držav bombardirale, recimo ali uporabljale jedrsko orožje. No, ampak žal se te cone še premalo širijo, take cone ni niti v Srednji Evropi, ni na Bližnjem vzhodu, kjer bi jo verjetno potrebovali. No, da skrajšam, ne pričakujem, da bi sedaj zaradi kateregakoli razloga bila uporabljena jedrska orožja, vendar imamo nekaj žarišč, kjer so pa mogoče razgrete glave generalov lahko spravljene v situacijo, da bi prišlo po nerodnosti do uporabe jedrskega orožja in potem seveda ne vemo, kaj bi potegnilo za sabo. Pobude za Nuclear Weapons Convention, povem za konvencijo o jedrskem orožju, podobno o prepovedi jedrskega orožja, podobno kot imamo konvencijo o prepovedi biološkega orožja in konvencijo o prepovedi kemijskega orožja, so na mizi organov Združenih narodov že dobro desetletje, vendar se to nikamor ne premakne. Na Nizozemskem te dni poteka vrh o varovanju jedrskih snovi pred zlorabami. Udeležilo se ga je več kot 50 držav, a Slovenije ni bilo med povabljenimi. Zakaj? To pa ne vem, to je dolga zgodba. Treba bi bilo vprašati na prvem mestu zunanje ministrstvo ZDA, na drugem pa zunanje ministrstvo Slovenije. Dejstvo je, da nismo bili povabljeni v Washington 2010, da nismo bili povabljeni v Seul 2012 in kljub prizadevanjem, da bi bili povabljeni 2014 iz več naslovov, do tega ni prišlo. Meni se zdi to absurd, kajti Slovenija je ena izmed 30-31 držav na svetu, ki uporablja jedrsko energijo v miroljubne namene, varno, že več kot 30 let. Je država, na katerem teritoriju so bili 3 objekti z ameriško tehnologijo, od Žirovskega vrha do raziskovalnega reaktorja Triga in jedrske elektrarne Krško. Vsi 3 imajo jedrsko tehnologijo z Amerike, pa kljub temu nismo bili povabljeni. Zdaj to si lahko razlagamo tako, da smo toliko neproblematični, da nas ni treba povabiti, ali pa da smo tako marginalni. Ne vem, kot rečeno, tam sta vsaj 2 naslova, na katere bo treba to nasloviti. Na vrhu se verjetno ne bodo mogli ogniti krizi v Ukrajini. Budimpeški memorandum, podpisan leta 1994, je v Ukrajini v zameno za uničenje njenega jedrskega arzenala obljubil zaščito ozemeljske celovitosti. Kakšne bi bile lahko po vašem mnenju posledice odcepitve Krima? Moram reči, da to nisem specialist, ampak lahko rečem, da tukaj je več argumentov
v eno ali drugo smer. Širjenje NATO na vzhod v trebuh bivše Sovjetske zveze, recimo Gruzija, ta je bila, zelo dolgosežna. Širjenje NATO v Ukrajino si verjetno Rusija podobno razlaga. Dejstvo, da je bil Krim priča več vojn za prevlado in da je po drugi svetovni vojni, da je bil večinsko ruski, da je šele Hruščov ga priključil Ukrajini. Mislim, to je vse pripravljalo teren za to, kar je sedaj, in seveda nesposobnost Zahoda, ki so podpirali Majdan, nesposobnost skrotiti nacionaliste in ekstremiste, in da je recimo Zahod, ne vem, ali se reče dovolil ali kako, da je eden izmed prvih zakonov bil, da se ukine ruščina ali da se ne prizna ruščine v Ukrajini. Ja, to je bil vse recept za katastrofo. Po drugi strani pa mislim, da svet pa ne bi smel pozabiti izredno pozitivnega, hrabrega dejanja Kazahstana, Ukrajine in Belorusije, ki so ob razpadu Sovjetske zveze imeli na svojih tleh ogromne količine jedrskega orožja in materijala, in da so to prostovoljno se temu odrekli, podpisali pogodbo o neširjenju jedrskega orožja, izstopili iz jedrskega kluba, kajti to ni bilo rusko orožje, to je bilo sovjetsko orožje, pomeni tako kazahstansko, ukrajinsko in belorusko, to svet premalo prepoznava in nagrajuje. In sedaj seveda cinično se kaže, da je močan samo tisti, ki ima dovolj jedrskega orožja. In cinično je recimo, da Evropa nima prave teže, zato ker nima 10.000 konic jedrskega orožja, ampak samo mogoče 400 v Franciji in Angliji. To je pač cinizem. Če bi imela Ukrajina tistih recimo 2000 atomskih bomb, mogoče bi se drugače sedaj obnašalo. Ampak kot rečeno, to je višek cinizma in edina rešitev je, kot na summitu v Nizozemskem pravi predsednik Kazahstana, ki na prvo mesto postavlja razorožitev, atomsko razorožitev. Bili ste tudi eden od inšpektorjev Združenih narodov v Iraku, ki so iskali sledi orožja za množično uničevanje. O njem se zdaj govori predvsem v kontekstu Sirije. Kako se je na grožnjo orožja za množično uničevanje takrat in kako se zdaj odziva mednarodna skupnost? Ja, takrat ne vem, če je šlo v primeru Iraka, da je bil odziv mednarodne skupnosti. Kot veste, je v primeru Iraka pred vojno so bile mogoče ene najbolj množičnih protivojnih demonstracij na svetu kadarkoli. Pa vendar to ni nič pomagalo. Zalegel je samo scenarij, ki je bil napisan verjetno že kakšne 2 leti prej, preden je šel UNMOVIK v Irak, da bi ponovno pogledal, kaj je z orožjem za množično uničevanje, potem, ko je moral ANSCOM, prejšnja organizacija za preveritev orožja, narediti. Mi takrat seveda nismo v tistih 6 mesecih, ki smo bili tam, mogli ničesar najti, oziroma edino, kar smo najdeli, so bile rakete, katere so Iračani deklarirali, in te smo pač začeli nadzirati, kako so jih sami uničevali. Tako da primerjava tega z Sirijo ni povsem dobra. Pri Siriji ni bilo več UNMOVIK-a, zato ker so te kapacitete so velesile pač razpustile, kar mislim, da je škoda, ker ti UNMOVIK bi lahko prišel v poštev tako v Siriji kot v Severni Koreji in mogoče še kje, če bo potrebno. Ampak tu je sedaj prevzela vlogo organizacija za prepoved kemičnega orožja, kar je v redu. Sodelujejo velesile, kar je v redu. Tisto, kar pa definitivno ni v redu, pa da se še vedno politično preigrava in na koncu tolerira režim, ki z ali brez kemičnega orožja je uspel porušiti cela mesta. In to je pa, mislim, nehumano, to je, ne vem, vse kategorije, kar čte, in to je nedopustno in, mislim, dogaja se samo zaradi političnega preigravanja. Konec lanskega leta sta Teheran in mednarodna skupnost dosegla začasen dogovor o delni zaustavitvi razvoja iranskega jedrskega programa. Ocenjujete, da gre za majhen ali velik korak naprej? Ne, to je bil izjemen korak naprej, se mi zdi. Zdaj, ali bodo te koraki vzdržali, to se ne ve. Tudi tu gre predvsem za politična preigravanja in za pomanjkanja zaupanja na obeh stranih. Kajti že samo princip, da se ti z nekom pogajaš po sistemu
korenčke in palice, je lahko za enakopravne partnerje žaljivo in je težko s tem ustvariti. Mislim, glavna ovira na eni strani je režim, ki je seveda nedemokratičen po vzoru, ali pa če ga primerjamo z Zahodom, in je nekako voden od cerkvenih oblasti. Na drugi strani pa je neskončna zamera zaradi razžalitve, ponižanja, ker so bili talci ujetniki 400 ali 444 dni. To je neprebolena izkušnja. In seveda sedaj to direktno dogovarjanje in uporaba tihe diplomacije, kar je edino možno. Tle bi dal rad paralelo, tihe diplomacije, ko se je šlo za pogajanje občinskih sporazumov med Jugoslavijo in Italijo, je bilo strogo tajno, nič se ni vedelo in je prišlo do uspeha. In ko so se pogajali Izraelci in Arabci za Oslo sporazum, je bilo tudi v strogi tajnosti. In v taki strogi tajnosti so potekala tudi pogajanja med Američani in Iranci in to je spodbudno. Ne da se pogajati preko medijev in raznih izseljevanj preko medijev. Tako da jaz upam, da z dobro voljo bo ta mali napredek, ki je bil v zvezi z Iranom, da bo šel naprej, seveda, če ne bo sedaj ali ena ali druga stran zahtevala preveč rigorozne ukrepe. Ne smemo pozabiti, da je pogodba o neširjenju jedrskega orožja omogoča tako obogatitev urana kot predelavo iztrošenega goriva. In to uporabljajo tako Japonci, obogačevanje imajo v Nemčiji, na Nizozemskem, na Japonskem, pa zaradi tega niso pod sankcijami ali grožnjami. Pa vendar, in seveda Japonska ima eno največjih predelovalnih obratov za izrabljeno gorivo. Ampak kot rečeno, gre za pomanjkanje zaupanja. In recimo povezano z tem jedrskim vrhom v Nizozemski, če ponovno se navežem na izjavo kazahstanskega predsednika, on tudi pove v svoji izjavi, da bo Kazahstan osvojil celotni gorivni cikel. Namreč Kazahstan je trenutno največji izvoznik rumene pogače, torej surovine za jedrsko gorivo, in on hoče imeti tako obogačevanje, najavlja, in reprocesing. Skratka, noče biti v situaciji, ko bi mu to pravico iz pogodbe o neširjenju jedrskega orožja odrekali drugi. Najlepša hvala za pogovor. Hvala vam.